Dober večer, lep pozdrav vsem, dobrodošli na Slovenski matici. Danes nam izredni profesor, dr. Mika Krofl, daje zanimivo temo iz njegovih afriških izkušenj. Najprej bi pa povedal par besed o njem. Je zaposlen kot raziskovalec, predavatelj in vodja katedre za zdravje gozda in upravljanje prostoživečih živali na oddelku za gozdarstvo na Biotehnični fakulteti Univerze v Ljubljani. Kot gostujoči raziskovalec deluje tudi na Leibnicovem inštitutu za raziskovanje živali v Berlinu in Portugalskem inštitutu za biotsko raznovrstnost in genske vire. Kot vabljeni predavatelj predava tudi na Univerzi v Oxfordu, v Veliki Britaniji in na Univerzi v Portu, na Portugalskem. Je član več mednarodnih strokovnih združenj, med drugim skupine specialistov za mačke, skupine specialistov za pse, skupine specialistov za medvede ter pobude za velike mesojede živali za Evropo. Raziskovalno se ukvarja predvsem z ekologijo in ohranjanjem velikih zveri v Evropi, Afriki in Aziji. Od leta 2005 aktivno sodeluje pri raziskavah velikih zveri v Afriki, kjer se ukvarja z leopardi, levi, gepardi in rjavimi hienami. Trenutno predvsem v okviru projektov Ekstremni plenilec in globalna umetna inteligenca za živali. Je avtor več kot 150 znanstvenih člankov, pretežno v mednarodni literaturi, ter 18 knjig oziroma poglavij v knjigah. Je seveda temu primerno tudi večkrat citiran v mednarodni literaturi. Med študenti je zelo priljubljen, predvsem in podaja svoje terenske izkušnje. Je zelo dobrodošel. Predajam predavatelju besedo. Ja, hvala, dr. Pavšek, za te uvodne besede. Lep pozdrav vsem. Najprej hvala Slovenski matici. Ponovno povabil tudi ta cikel vaših predavanj. Tukaj smo se zmenili, da bi predstavili en pregled naših raziskav, ki jih upravljamo na leopardih v Afriki. Zdaj, cela ta zgodba v bistvu se je začela z eno drugo mačko, to je gepard, tako afriška velika mačka. Na tej vrsti ta omenjeni nemški inštitut ISW iz Berlina že več kot 25 let izvaja dosti poglobljene ekološke raziskave, v katerih sem se takrat še kot študent priključil kot prostovoljec. In pri tem zelo pomembno je to povezovanje z rejci govedi, predvsem farmerji na območju Namibije. In ker so te ugotovitve, do katerih so prišli na gepardih, potem zelo pomagali pri sobivanju z njimi, zmanjševanju škod, ki jih gepardi povzročajo na domačih živalih. In potem so tudi strani teh rejcev prišla pobuda, pa naj bi še malo raziskali tudi leoparde, ker z leopardi v bistvu smo potem imeli še več problemov kot pa z gepardi. Takrat so v bistvu se zelo angažirali, tudi neki finance zrihtali, zdaj se prve ovratnice, ki smo jih dali na leoparde. No, potem se je to precej razširali, je bilo kar nekaj projektov, najprej pod vodstvom tega nemškega inštituta, kasneje smo tudi v naše raziskovalne skupine na Biotehnični fakulteti v Ljubljani začeli z izvajanjem teh projektov. Kot dokument je zdaj pregled vseh teh raziskav, ki so se preko 10 let odvijale. Bi začetka poudaril, da se tukaj ne gre samo za moje raziskave, ampak je zadnja ena precej velika ekipa v tej inštituciji, ki sodeluje tako naša ekipa na Biotehnični fakulteti, in se dosti vključena od Rubna, Nika, Terese, Rambuša, Saša, kateri so tole z nami. Potem se je ta nemški inštitut, predvsem Jrk, ki od začetka že zelo poganjal te raziskave na leopardih. Potem so nekaj drugi sodelavci iz raziskav iz ZDA in pa z Namibije. In pa seveda vključeni tukaj so pa bili predvsem te rejci iz združenj, predvsem dveh, to so Conservancy Ausonop pa ZEIS, pa tudi nekateri drugih farm, ki so bili zainteresirani se priključiti temu projektu. Potem pa še kar nekaj drugih stvari, nekaj drugih ljudi, ki nam pomagajo pri terenskem delu, od pilotov, veterinarjev, študentov, kar nekaj prostovoljcev.
mogoče začetek, par čisto uvodnih besed, predstavitev same vrste. Se pravi, leopard gre za eno izmed velikih mačk, in sicer je četrta po velikosti, za tigrom, levom in pa jaguarjem. Je to vrsta, pri kateri je zelo izrazit tako imenovani spolni dimorfizem. To pomeni, da so samci bistveno večji od samic, nekaj enkrat večji v povprečju. To, drugače mogoče še eno stvar, dostikrat ljudje zamenjujejo leoparda pa geparda, ne? Ker se že navidi, da so precej podobni, obe sta pikasti mački, nekaj rumenkaste barve. Te nalaže, kako boste ločili, je po tej tako imenovani solzni progi, ki ima na obrazu gepard, tako do česa, do kotička ust. Leopard tega nima, ne? Druga stvar je pa še to pika, te pike po kožuhu. Pri gepardu so tako relativno preproste, so sami taki krogci, medtem ko pa pri leopardu se predvsem po telesu formirajo v take rozete, se pravi, je več pik združenih v take gručke. Zdaj še bolj podoben leopardu je pa jaguar, ki ste živi v Amerikah, a ne? Jaguarja boste potem prepoznali, da ima v teh rozetah noter še eno pikco, se pravi, centralna pikca in potem okoli obkrožene. Medtem ko leopard nikoli ima te pike znotraj rozete. Ok, zdaj znamo prepoznati to vrsto. Prej imamo pa tam še pogled, kako deluje. Na njo začina to zelo robustno telo, relativno kratke in zelo močne noge. Zaradi tega ni prav dober tekač, za razliko recimo od geparda, s katerega veta ima te zelo silovite pospeške, tam preko 100 km/h, tudi zelo dolge pogone, par 100 metrov lahko teče. Leopard čisto takega niti približno ne morejo, ne. On v bistvu lahko naredi par zelo hitrih skokov, potem pa v bistvu že umaga. In zaradi tega je za leoparda zelo pomembno, da ko lovi, da pride zelo blizu plena. Tu gremo takole, par metrov, da je lahko uspešen. In pri tem je pa ta mačka res odlična, ker je predvsem njeno skrito življenje prikrito in potem ta zelo tih zalaz, praktično neviden, tukaj je res mojster. Zdaj, koliko prostora potrebuje posamezen leopard, to se zelo razlikuje po različnih območjih, ki živijo. To je vrsta, ki živi na zelo velikem območju, preko Afrike, vse tja do daljnega vzhoda v Aziji. In domači okoliš, spravi območje, ki jo pokriva posamezna žival, lahko od nekaj 10 kvadratnih kilometrov, tudi do tam blizu že 1000 kvadratnih kilometrov. Odvisno predvsem od produktivnosti okolja. Ker je manj plena, mora imeti večji teritorij, da še vedno, da temu moderno rečemo, trajnostno rabi svoje vire, se pravi, ne strebi svojega lastnega plena. Živi tudi v zelo raznolikih habitatih, najdemo ga to od deževnega pragozda, te klasične, tipične afriške savane, do puščav, gorovji, živi tudi recimo tam že na robu Sibirije, v Amurju, vemo pa recimo v času ledenih metod, pa živi tudi v Evropi, tudi pri nas smo ga imeli. Kot četeno lovi predvsem z zalazom, se pravi se približa zelo blizu živali ali pa nanjo počaka v zasedi in potem sledi teh par hitrih skokov na žival. Za njega pa še značilno, verjetno to mnogi poznate, če gledate te dokumentarne filme, da svoj plen lahko nese precej visoko na drevo. Pri tem spet pomagajo te kratke, močne noge, izvrsten plezalec in lahko tudi žival, ki nekajkrat težje od njega odnese po 10 metrov na drevo. To je en primer, da je enkrat mladiče žirafe, ki odnesel na drevo. Res je zelo močen. Potem, kako izgleda njegovo družbeno, socialno življenje, socialni sistem. Predvsem dva vidika sta pomembna. Eno je to, da je izrazito, oba spola sta teritorialna, se pravi, leopardi branijo svoj teritorij, svoj domači okoliš pred drugimi leopardi, živijo pa samotarsko. Se pravi, vsak leopard živi za sebe, izjema je v času parjenja, prijete samica skupaj za kakšen teden in pa samica z mladiči. Mladiči ostanejo tam nekje leto v pol, do 2 leti z mamo. Se pa dostikrat zdaj, ker so zelo samotarski, se je dolgo časa imeli za asocialne, se pravi, da živijo čisto neodvisno eden drugega. In še v resnici v zadnjih letih spoznavamo, da v resnici to ni res. Leopard je zdaleč od tega, da je asocialen, je pa tako, da res se pa redko sreča drug z drugim leopardom, ampak še vedno živi po stalnem stiku. Samo da živi, temu bi mi zdaj moderno rekli long distance relationships, se pravi, to je to za odnos nadaljavo, so pa ves čas v stiku. Zdaj nima Facebooka pa Zooma, uporablja pa eno drugo zadevo in sicer take drevesa.
nekaterim pušča svoja sporočila. Ta sporočila so lahko vonjalna, ko recimo se drgne, ko domača mačka pusti svoj dom, ali pa špricne z urinom. Komunicira tudi z oglašanjem. Večkrat se je slišalo, če ste išla že malo naprej stran zvočnika. Tudi s tem zvokom, ki se ostaja v kontaktu. To je ta stvar, ki je še zelo slabo raziskana. Je pa to ena stvar, ki želim v svojih prihodnjih letih se malo bolj posvetiti tej komunikaciji. Zdaj, kar se varstvenega statusa tiče, v bistvu je ogrožena vrsta. Po IUCN-u je opredeljena kot ranljiva vrsta. To pa predvsem zato, ker je leopard že iztrebljen iz večine območja, kjer je nekoč živel. Se pravi, danes živi samo še nekaj na četrtini do tretjini svoje prvotne razširjenosti. Kaj pa pomembno pri leopardu in čemer se razlikuje od mnogih drugih velikih mačk, je pa to, da večina leopardov danes živi izven zavarovanih območij. Če gremo leve, geparde, predvsem leve, je večina populacij samo še v nekih narodnih parkih, rezervatih. Potem, ko je pa leopard precej bolj prilagodljiv in je preživel tudi izven teh območij, zato je danes največ teh leopard najdemo po raznih farmah, podobno kot je to naše raziskovalno območje v Namibiji. In Namibija je tudi dejansko predstavlja eno izmed najpomembnejših držav za ohranitev leoparda. Potencial, koliko leopardov bi lahko živelo v državi, so izračunali pred kratkim v eni študiji, je prav za Namibijo bil najvišji. In tudi danes vidimo, da so razširjen po večjem delu države, to so te rdeči kvadratki. Ni ga v tem centralnem južnem delu, to je območje intenzivne očereje. Tam so praktično strupi in pa smo izstrebali vse, kar je imel zobe. Smo tu čakali, da ne najdemo več, kot leopard je bil iztrebljen. Prav tako ga ni v tem delu, to je ta pas, ki je najbolj poseljen v Namibiji. In pa že naravno ga pa ni tudi v zahodnem delu, v Atlantskem oceanu, puščava Namib, ki je res izrazito zelo sušne razmere, tudi tam ni posprašen. Medtem ko v tem savanskem delu, ki je danes večinoma izven zavarovanih območja, so velike farme, je pa splošno razširjen. In tukaj je bila tudi naše raziskovalno območje, mi smo se zato odločili predvsem zato, da bolje raziščemo, kako leopardi živijo in preživijo oziroma ne v izven zavarovanih območjih, ker tudi rečeno ni bilo dosti raziskav do takrat narejenih. Pač bistveno lažje raziskovati v nekem narodnem parku ali pa rezervatu, kot pa na takih območjih, zato se to zdaj se malo raziskovalcev odločilo za to. Tako nekako ta pokrajina izgleda, to je ta centralno območje Namibije v bližini glavnega mesta Windhoek, dokaj gorato, hrebovito. Plato, sproti nižine, je tam nekaj na 1500–1700 metri nadmorske višine, vrhovi grejo potem pa nekaj do 2500. In to je tudi območje, kjer imamo danes največje gostote leopardov v Namibiji. Sproti nekateri deli so gorati, nekateri hriboviti, imamo v mestu take nižine, bolj položna območja. Porašna je večino za tako gremičasto savano s posameznimi drevesi in pa trgovišči. Zdaj, kako smo raziskovali leoparde? Zdaj, na tem območju jih precej pogosto tudi lovijo, odstrel je precej visoko, se leopardi so precej skrivna vrsta, sploh jih je zelo težko opazovati. Bistveno težje kot recimo v Vajtoši ali v drugih narodnih parkih, ker se ne bojijo toliko ljudi, tako da tukaj neposredno opazovanja bi bila zelo težko, bi zelo malo podatkov zbrali. Zato smo se morali zanašati bolj na posredne metode in najpomembnejša tukaj je bila telemetrija. Posamezne leoparde smo lovili, take zabojne pasti, kletke, potem uspavali, namestili s telemetričnimi ovratnicami. Prve so bile take, da so samo zbirale podatke iz GPS-a, potem smo mogli vsakih par tednov z letalom prevoziti, da smo prenesli te podatke. V zadnjih letih, ko se nekoliko bolj posvečali plenjenju, kjer je pomembno, da jih pa v živo spremljamo, ko se leopardi giblje, pa učimo uporabno satelitske ovratnice, se pravi, da se vsak dan dobiš te podatke, ki se žival giblje. In telemetrija pri leopardih je res zelo dobra metoda, predvsem za raziskovanje plenjenja. To pa zato, ker podobno recimo, kot nekateri poznate vredno pri našem risu, leopard dobi relativno velik plen, podobne velikosti kot je on sam, in zaradi tega ga ne more naenkrat pojesti. Rabi tam nekaj 3–4 dni, da cel plen poje. In zato, ko se leopard giblje po območju, ko nekaj ujame, potem tipično ostane par dni na enem zelo majhnem prostoru. Potem se formira tukaj taka gruča GPS lokacije, to nam pove, leopard je nekaj ujel. In če dovolj hitro dobimo te podatke, gremo potem lahko na teren in recimo najdemo še ostanke plena. Recimo tukaj ena samica huduja, ki je ena leopardinja ujela,
in to nam potem tudi mogoče, ker mi dosti potem uporabljamo take avtomatske kamere, namestimo zraven plena in potem lahko spremljamo konzumacijo, se pravi prehranjevanje s tem plenom, tako strani leoparda kot drugih živali pridejo na njegov plen. Tako, gremo kar na rezultate. Kaj smo ugotovili? Zdaj na prvih stvari, ki pogosto lahko ugotovimo s pomočjo telemetrije, zanima, kako velik prostor potrebujejo posamezne živali. In tukaj lahko vidite to izseg enega dela preiskovalnega območja, sprav vsaka barva je gibanje enega od teh leopardov, ki so imeli opremljenih s simetričnimi ovratnicami. Na podlagi teh podatkov smo ugotovili, da tukaj v povprečju vsak leopard potrebuje približno 200 kvadratnih kilometrov, je pa to območje precej večje pri samcih, da nekje 300 kvadratnih kilometrov, medtem ko povprečje za samice je precej nižje, 83 kvadratnih kilometrov. Zdaj tukaj je enkrat ena taka zmeda, precej barva se prekriva, pa bo malo vodo skozi, da boste lažje razumeli, kako izgleda tudi ta teritorialni sistem pri tej vrsti. Če gremo pogledati najprej samo samce. To je en izseg, smo imeli par samcev hkrati na ovratnici, sprav v istem času. To vsak ta kromzeroid predstavlja območje enega leoparda, enega samca. In kar je verjetno hitro padlo v oči, tukaj se vidi tole recimo glavno mesto tole gore, tu ste gore, verjetno blizu, prije čisto do mesta nekateri tudi. Zdaj, kaj ste verjetno hitro ugotovili že sami, je zelo malo prekrivanja med sosednjimi samci. To je tipična slika, ki jo vidimo, če je žival teritorialna. Vsak samec brani svoj teritorij pred ostalimi samci. In podobno vidimo pri samicah, tukaj spet vsako območje ena samica. Tukaj pri nekaterih vidimo nekoliko več prekrivanja. To je tipično pri samicah, tudi pri naših risih podobno vidimo. To je pogosto, kadar gre za mamo in pa hčerko. Ker pri leopardih je tako, da se mladi samci, sprav sinovi, se pogosto odselijo nekam daleč stran, zato da ne prihaja do parjenja na sorodstvu, medtem ko se samice pa včasih odselijo samo na sosednji teritorij, oziroma celo lahko odstopi mama in del svojega teritorija in se potem tam sobivata. Ampak še vedno pri večini vidimo, da tudi se izključujejo v prostoru. Samci so teritorialni napram samcem, samice so teritorialne napram samicam, medtem ko se med sabo se pa tolerirajo. Spet, podobno sistem kot pri naših risih. Če damo zdaj enega na drugem ta dva sloja, to so te samci z modro, to so samice. Zdaj se mi nismo vseh leopard na ovratnicah, to zelo verjetno tukaj le manjka ena samica, tole je bil potem še en samc in tako naprej. Ampak vidimo, da načelno v povprečju vedno, kjer ko smo, imamo dva leoparda, ena samca, ena samica. In s tem se v bistvu zagotavlja tudi samoregulacija njihove številčnosti, da ne bilo preveč teh leopardov v prostoru. Ok, po naslednje vprašanje smo si zastavili, kaj leopardi jejo, s čim se hranijo. Zdaj, to spet smo uporabljali predvsem telemetrijo, sprav smo hodili na te gruče GPS lokacij in probali najti ostanke plena, s čim so se hranili. Skupaj smo nekaj čez 300 ostankov plena uspeli najti. In kar se je pokazalo, na tem območju so pomembne predvsem 3 vrste, ki predstavljajo skupaj približno 3/4 vse prehrane leopardov. In podobnem delu že nekje, to so oryx oziroma pasana, svinja bradavičarka in pa kudur. No, eno pomembno vprašanje, ki smo si zastavili, pa tudi kako pogosto pride pa dejansko do plenjenja domačih živali. Ker tukaj učeno rejci govedi, sprav vse te farme so večinoma se tam redi govedo, ker neke farme se poteževali, da imajo precej težav zaradi plenjenja domačih živali, so predvsem govedi in tudi konje. No, v našem primeru se je izkazalo, da je povprečju, da je to z vidika leoparda, povprečju vsak leopard poje nekje 3%, sploh 3% njegovega plena so domače živali. Večinoma gre za govedo, s tem, da pri govedu gre večinoma za majhna teleta. Enkrat že tele preraste težo, ki doseže po parih mesecih, ali pa tudi odrasle živali, take živali zelo redko leopardi napadajo, ker so bili preveliki. To najdeli smo tudi nekaj žrebičkov, ki so tudi plenili. To, pa še ena ključna vprašanja, ki smo imeli, nas je zanimalo, a so to zdaj ta prehrana pri vseh leopardih nekaj podobna, ali imamo nekatere leopardi, ki se specializirajo za posamezno plensko vrsto, oziroma še posebej pomembno, obstajajo leopardi, ki se specializirajo za domače živali, tako malo problematični leopardi. Vse skupaj smo imeli 36 leopardov s telemetričnimi ovratnicami, od tega je bilo 15 toliko, da smo lahko zanesljivo določili ta spektr, njihov prehranski spektr, to je ta 10 samic, 5 samcev, to je, da smo vsaj 10 plenov od njih najdeli.
In kot vidimo, je kar nekaj razlik, se pravi, imamo nekatere leoparde, ki so recimo specializirani na orikse, to je tale črna barva, recimo te dve samici, tale dva samca, pa nekateri so pogosto kuduje lovili, recimo te tri samice, nekateri so bili bolj nasilne brdovičarke, bolj svinina pasala očitno, ampak kar je pomembno, v bistvu noben od njih, tudi v tistih ostalih, ki imamo manj podatkov, ni kazal znakov, da je bil res specializiran na domače živali. Zdaj, to ni rečeno, da takih leopardov ni v populaciji, ker mi markrat slišimo, da naj obstajali leopardi, ki so specializirani, ampak verjetno je težava, da ko se nek leopard specializira na domače živali, ne preživi prav dolgo, take leoparde ponavadi hitro odstrelijo, ampak tisto, kar lahko rečemo, je, da tudi če so taki leopardi, saj ni prav veliko, to je res majhen del te populacije. Večinoma živijo še vedno od naravnega plena, ki ga še vedno dokaj dosti na tem območju. Naslednje vprašanje je bilo, koliko živali vplenijo leopardi. Tukaj sem spet uporabljal telemetrijo, to analizo teh gruč GPS lokacij. Tudi ima en primer, recimo ena leopardinja se je gibala v prostoru, prišla tule dol tega mesta, kjer se je potem ustavila, vemo, tukaj je nekaj ujela. Se je hranila par dni, potem šla dalje, spet naslednja gruča, spet je nekaj ujela, potem je takoj spet še en plen uspela dobiti in bolj šla dalje. In mi potem izračunamo čas, koliko časa preteče od ene take uplenitve do naslednje, pa naslednje in tako naprej. Potem lahko mi izračunamo povprečen čas med uplenitvami in na podlagi tega lahko izračunamo mi potem, koliko živali je bilo uplenjenih recimo na eno leto. To smo naredili za naše leoparde, ker to je pomembno z vidika upravljalcev teh farm, se pravi, te farmerji, tudi trofejni lov teh oriksov, kuduje in tako naprej, je dosti pomemben vir dohodka za njih in seveda vsi se želijo upravljati s tem trajnostno, tako da je pomembno, da tudi vemo, koliko bo zdaj leopardi na tem območju plenijo. Tako mi smo ugotovili, da povprečno nekje leopard na vsakih slabih 5 dni ujame en večji plen. Te rečem večji plen, zato ker leopardi se hranijo tudi z manjšim plenom, recimo kakšnimi pečenolasci, zajci in podobno, ampak tega mi ne zaznamo, ker to na hitro poje in ne vemo, da je nekaj ujel. Tako mi smo se skoncentrirali predvsem na večji plen, to so parklarji, ki so pač tudi pomembni z vidika upravljalskega vidika. Če bo hodil pa celotno spektr prehrane raziskati, moramo recimo analizirati iztrebke od njih, da bo pač vse največ, s čim se leopard hranil. Se pravi, če imamo nekaj na slabih 5 dni, ujame en večji plen, pomeni, da na leto vsak leopard pleni približno 77 parklarjev. In ker mi tako znamo zdaj območje, na katerem posamezen leopard lovi, lahko rečemo, na povprečnjo farmo, ki je na tem območju 5700 hektarjev, ena farma, povprečna, tukaj je približno 23 parklarjev, ki jih leopard pleni. In to je pa podatek, ki lahko potem tudi zdaj upravljalci uporabljajo v svojih upravljalskih načrtih. To je bilo tega splošno plenjenju. Potem pa smo še dve vprašanje si zadali in sicer nas je zanimali, kje leopardi lovijo plen. To so vprašanja povezana že z rabo prostora. Katera mesta, katere habitate leopardi izbirajo. Zdaj, to, kje leopardi lovijo, je pomembno, ker tudi nakazuje, kje so zdaj tista mesta, kjer je tudi nevarnost večja, recimo, da bo živina uplenjena. To raziskovali. Drugi del, ki nas zanimuje, pa kje pa leopardi spijo. Leopardi spijo po dnevi, v dnevnem času, da počivajo. Sprav takrat so po eni strani bolj izpostavljeni, ker se pač ne spijo. In po drugi strani tako so tudi ljudje najbolj aktivni. Tako se zanima, kakšna mesta izbirajo zdaj za skrivanje v dnevnem času. To so vprašanja, ki so del doktorata našega mladega raziskovalca, Krša Pederja, verjetno bo letos doktoriral, se je posvečal predvsem tem vidikom. Tako da za ta del smo popisali na terenu približno 200 lokacij, kjer so leopardi počivali, slabih 400 lokacij, kjer so uplenili svoj plen. Hkrati smo popisali tudi 200 naključnih lokacij na istem območju, to nam pa dalo podatke o razpoložljivosti. Ko smo videli, kaj je na voljo, potem lahko videli, kaj leopard izbira. In kaj so izbirali? To je tako tipično dnevno počivališče leoparda. Zelo mi je všeč nek razgiban teren, strma pobočja, zelo radi so šli na vrhove hribov, pa grebenov, to so, da imajo dober pregled nad okolico, recimo, če bi kakšen plen prišel mimo ali pa da bi nevarnost prišla recimo človek. Tako da imajo radi, da oni imajo dober pregled, hkrati pa da je pa za njih dosti kritja, da lahko oni ostanejo skriti, tako da on vidi nevarnost pa ne vidi njega.
Kar bo pa zanimivo, tako presenečenje, nismo pa opazili popolnoma nobenega izogibanja recimo hišam, ki so na teh farmah ali pa cestam. To so pogosto leopardi počivali tudi v neposredni bližini hiš ali pa cest. Tako da iz tega izhaja v bistvu, da večino preživetje leopardov v afriških savanah temelji predvsem na skrivanju. Dosti bolj kot pa na prostorskem izogibanju ljudem. Se zavedajo, da so res to prikriti, da jih težko opazimo. Potem bo še vprašanje bilo, kje lovijo plen, kje je večja verjetnost, da bo prišlo do plenitve. Tukaj je bilo zelo izrazito, da tako na makronivoju kot na mikroreliefu so zelo radi izbirali mesta, ki so bila bolj razgibana, podobno kot naprej že pri ležiščih. Izogibali so se pa nekih ravnin, nerazgibanemu terenu. Prav tako so se izogibali lovljenju v odprtih površinah, v nekih treviščih, predvsem raje so lovili v nekih puščavah, kjer je pač več kritja. Za njih so lažje pride bliže plena, tudi strani pa tudi tam skrit potem pred ljudmi. Tako da, kaj se izbirajo splošno spet, podobne razstave kot za skrivališča, spet gorata območja, strmi tereni, razgiban teren. Tukaj ni bilo toliko izrazito neko plenjenje po grebenih, kot tudi je vidljivost ta na širša območja ni toliko važna, predvsem važno, da se lahko oni skrijejo. Se pravi, dostikrat je bilo plen v gosti vegetaciji, smo te noter tako odvlečejo pogosto pod grm svoj plen, da je majhna vidljivost, da ko ljudje kot mrhovinarji težje zaznajo. In tudi tukaj nismo opazili nobenega izogibanja hišam ali pa cestam. Nekaterih farmerjev smo slišali, da dostikrat radi premaknejo recimo govedo bližje svojim hišam, da tam naj bilo bolj varno pred leopardom. V bistvu ne drži, ker se leopard je toliko samozavesten pri svojem prikrivanju, da redno pleni tudi čisto blizu hiš. Tako da je pa to, zdaj lahko pokazatelj, kaj so tista območja, kjer je največja nevarnost napada tudi na domače živali konec koncev in kjer se je dobro izogibati, predvsem za tiste domače živali, ki so najbolj ranljiva proti leopardom, se pravi, to so predvsem mlada teleta. Zanima nas je tudi, kdaj leopardi lovijo, se pravi, mi smo lahko pogledali pomočanje telemetričnih podatkov, kdaj se leopard pojavil na tem mestu, kjer smo potem našli ostanke plena, to nakazuje, kdaj je bila žival plenja. Vidimo dva taka izrazita viška, eden je zvečer, tik zatem, ko se zmrači, potem nekoliko višji tudi ponoči, pa še en višek, ki pa zjutraj še v mraku, medtem ko v dnevnem času je pa manjša verjetnost. Kaj spet tudi nakazuje, kdaj je pomembno boljše ščititi domače živali, sploh predvsem v teh viških v mraku in pa ponoči, medtem ko podnevi je manjša verjetnost. To prijemo pa vsaj zame najbolj zanimiv del, in tudi, ker nas je nekako veliko presenečenje čakalo, ko smo to raziskovali. To je pa potem, ko leopard enkrat ujame plen, kako poteka potem prehranjevanje. Zato smo uporabljali avtomatske kamere. In jaz so bili eni prvih, ki smo postavljali kamere na sveže ostanke leopardovega plena. To se prej ni raziskovalo, verjetno zato, ker se je smatralo, da je mogoče malo preveč nevarno vsaj ni leopardov blizu plena, ampak vsaj mi nismo opazili, da je bila kdaj je kakšen leopard ozorjoval na nas, ampak so se vedno maknili. Je pa res, da smo mi raziskovali leoparde na območju, kjer jih intenzivno lovijo. Zato so v bistvu se dosti bali ljudi. Prva stvar, ki se na osnovi najbolj zanima, je to, katere druge vrste se zdaj še hranijo z leopardovim plenom, se pravi, komu drugemu še leopard omogoča hranjenje. Skupaj je bilo 43 ostankov plena, ki smo ga dali, bilo takšne, da je bilo dovolj sveže, da je bilo smiselno še kamero postaviti, da je bilo še kaj mesa. In skupaj smo zabeležili 22 vrst vrtenčarjev, ki so se hranili, ki jim je v bistvu leopard nudil hrano na ta način. Se pravi, rjave hijene, če nekaj pogoste, potem razne male zveri, vzhodnoafriški mungo, potem ptičji mrhovinarji, tukaj dve vrsti jastreba, goluh jastreb, afriški plešec, črni orel. Če tako me zanima, kaj bi rekel, kjer je bil najbolj pogostejši mrhovinar? Ja, jaz bi tudi to rekel, verjetno, če me prej vprašali, ampak, da majti mungo, najmanjši med njimi, tudi nekje velikost podlasce, ampak te so bili res pogosti, ker jih tudi dosti tam, ampak sedaj si predstavljate, da je to za mungota, ko najde takšnega oreksa, to imamo za cel let, če bi predstavljala, na leoparda pa verjetno nima nekaj večjega vpliva, to verjetno malo prije.
je pa pomembno tukaj izpostaviti, da to območje ni bilo prisotnih levov, pa ni bilo prisotnih lisastih jen, ki sta drugače najbolj dominantna vrhovinarja oziroma plenilca v Afriki, pač to sta vrsti, ki so bili zaradi konfliktov, sta bili popolnoma iztrebljeni, stvarno na Namibiji. In to je verjetno povezano s tem, da smo kljub temu, da leopard znam potem, da nosi ostanke plena na drevo, smo samo 2% njegovih plenov je bilo na drevesu. To, če primerjamo recimo z drugimi študijami do zdaj, ki so to ugotavljali, vidimo, večinoma je tam nekje vsaj petina do tudi polovice plenov nese na drevo, no to je pa naša študija. Res zelo majhen delež, kar je verjetno, kot že omenjam, povezano s tem, da pred nas ni bilo teh velikih kompetitorjev. Vidimo, da to sta obe študiji, ker sta tako lisasta hiena kot lev bila prisotna, ki bo samo lev in tukaj precej pogosto nosijo. Pri nas dejansko ni potrebe. Tudi recimo pred ptičjimi vrhovinarji, ki so bolj zaščiteni, če gre pod drevo, kot pa če gre na drevo. Še ena stvar, zakaj sumim, da je ta nizek delež, je pa tudi to, če leopard nese plen na drevo, tam ga lahko vidiš. Potem verjetno prostor za ljudi, da ga odkrijejo in tudi ustrelijo potem, medtem če nekje noter med skalami ali pa v grmu je pa še nemogoče najdeti, če nimaš telemetrične vratnice v ostanku plena. Po mojem tudi to vpliva na zelo nizek delež plenov, ki smo naredili na drevesih. To smo poleg teh vrhovinarjev, smo tudi gledali, kako se leopardi hranijo z ostanki svojega plena. In tukaj je pa to veliko presenečenje sledili. Sprav vidite, to je ta naš leopard, ki ima telemetrično vratnico, to je teritorialni samec. In pol na istem plenu, naslednji dan, spet leopard prije nazaj, ko malo boljš pogledamo, vidimo, jaz sem tale pa nima vratnice. Tudi po pikah se loča, vemo, da je en drug leopard. In pa spet naslednji plen, 3 različne leopardi na istem plenu. To je ta naša samica z vratnico, to je lokalni teritorialni samec, brez vratnice, pa še en mlad leopard, ki je prišel mimo. In tega smo potem kar nekaj videvali od začetka, prvo smo mi zdela moče na ključje, pa smo še primerili tako opazili, recimo vidite, tukaj spet ta leopard je sam z vratnico, tule pa še en zraven. Se ne samo tako, da so se izmenjavali, da pa en še v strani drug prišel, ampak dejansko so bili hkrati v plenu. Tule en zgleda čakal je krožil okoli, da se je tam najedel in potem prišel še on jesti. To nas je potem precej fasciniralo, ampak je verjetno majhen vzorec, ko nismo bili sigurni, ali res kaj na tem ali ne. Ko smo potem v naslednjem projektu, ki bo posvečen prav interakcijam med mačkami, pravi, da bomo bolj to raziskati in smo se prav fokusirali na to deljenje plena med leopardi. In kaj smo ugotovili? Zdaj, vedeli smo, da to vedenje obstaja, ki je bilo že prej zabeleženo pri kakšnih drugih mačkah. Recimo pri pumah se to dogaja, tudi pri risih naših včasih zelo redko sicer to opažamo, pri jaguarjih in tako naprej. No, mi smo opazili dejansko največji delež deljenja plena pri katerikoli mački, z izjema leva seveda, ki je živka velika, no, pri nas je več kot tretjina vseh plenov, ki smo spremljali, je bil več kot en leopard tam. Pa to izključuje samice z mladičja, sprav neodvisnih leopardov. Večinoma sta bila tudi 2 leoparda, ki sta si delila isti plen, smo pa v petini primerov zabeležili pa tudi po 3 leoparde na istem plenu. Zdaj, po pričakovanjih najpogosteje je bilo to med samci pa samicami, to so pač, ki se najbolj prekrivajo v svojih teritorijih, ampak presenetljivo smo tudi pogosto to med leopardi istega spola opazili, recimo, da samica si delila 2 samici ali pa z mladostnimi osebki. No, v primerih, ko je bilo šlo za deljenje med samcem pa samico in smo imeli oba na vratnici, sprav smo mi lahko s pomočjo telemetrije ugotovili, kdo je bil prej tam, kdo je tisti, ki je ujel, kdo pa je bil preslednik. No, in kot kaže, leopardi niso prav džentlmeni, ker je več primerov bilo, da je samica, ki so bila voditeljica in je prišel samec se hraniti. Ni bila velika razlika, ampak vseeno je bilo bolj pogosto. Imamo pa zdaj s tem kar nekaj odprtih vprašanj, vedno, ko nekaj različa, se ti potem še 10 novih vprašanj odpre na vsako, ki jo govoriš. Zdaj, ena stvar, ki zdaj raziskujemo tudi, je to, kakšni so dejansko stroški za tistega, ki je v plenu, kakšne so izgube zaradi tega, ker bo tudi leopard še pride hraniti, in predvsem kakšne so pa koristi za tistega, ki podobi. Potem, še ena stvar, ki nas zelo matra, je pa to, mi smo naredili računalniške simulacije, smo simulirali gibanje leopardov, se ne snima, koliko bi leopardi najdli med sabo si ta plen, če se pač gibljajo v prostoru, kakor se gibljajo. In je bila ocena približno 5% plena bi mogli najdeti naključno. Kar je bistveno manj kot ta delež, ki smo ga mi opazili.
Tako da očitno je neka namera zadaj in sumo, da mora iti potem tudi neka komunikacija. Jaz nekako povejo, okay, jaz imam tole tega velikega Oryxa, da ne morem celo pojesti, pritisnem malo k nam, meni hraniti, pa bom jaz pa te prišel. Tako da malo sumo mogoče lahko bila to zvočna komunikacija, kar je z razlogom, zakaj bi to radi iskali zdaj naprej. To so zdaj čisto hipoteze predvidevanja, imamo še nobenih odgovorov. Potem nas je pa zanimalo tudi, kaj so pa zdaj posledice tega deljenja plena. Glede na to, da je to pogosto, očitno mora biti kar velika motivacija, ima pa tudi potem še druge posledice. Zdaj eno je lahko ta večji vnos hrane, če leopard ne uspe loviti, pa gre k drugemu, s tem dobil hrano, ker on leopard tak ne bi mogel celega Oryxa sam pojesti, to poskušamo še oceniti, koliko tega. No, kar pa smo že ocenili, pa to, koliko se mi zmotimo pri ocenjevanju stopnje plenjenja, če tega ne upoštevamo. Ker vse dosedanje raziskave na leopardih so bile narejene, pač nobeni ve, da to obstaja sploh pri tej vrsti, Pogledaš ti po tej metodi, ki sem prej pokazal, eno oplenitev, drugo oplenitev, tretjo oplenitev in tako naprej, prešteješ koliko teh oplenitev. Ampak če v resnici od tega več kaj ena tretjina tega, da sploh ni bil ta oplenitelj, ampak je prišel sam se hraniti na drug, če imel druga novratenci, bi tako štel isti plen, k njemu, s tem ti preceneš stopnjo plenjenja. To smo to ocenili in je, tam približno nekaj do sedmine lahko zgrešimo te ocene pri stopnji plenjenja, če ne upoštevamo stopnje plenjenja. Pa še najpomembnejša stvar, se mi zdi, kaj posledica tega deljenja plena, je pa to, da zaradi tega pogosto pride do napačnega odstrela. Ker, recimo, ko nek farmer se odloči, da bi šel ustreliti leoparda, pogosto poskuša ustreliti tistega, ki mu je povzročil škodo. Da se to naredi, da najde recimo tele, ki je leopard v plenu, in potem ali čaka začera zraven, da leopard pride nazaj, ker vejo, da se vrača k svojemu plenu, da poskuša odstreliti oziroma nastavi pasti, in potem pride nazaj in pač domneva, to je pa zdaj ta leopard, ki je ubil, malo krava, da bi ga zdaj odstrelil. Pri nas je pokazalo zelo pogosto, ker se leopard delijo plen, da prije pa napačen leopard se hranita, in potem sven. En primerno, mislim, da je bilo to zelo očitno, da ta samica L114 se je zelo lepo obnašala, enkrat nismo zaznali, da bi kakšno kravo plenila, pa tele. No, pa on se pa enkrat kliče sosednjo farmer, da jaz sem ustrelil vašega leoparda v ostankih teleta, ki je leopard dobil. Pa smo rekli, ok, a veste, kdaj je prišlo do te oplenitve, pa povedal točen datum, in potem, ker je imela vratnico, da smo lahko šli nazaj gledati, kje je bila ona takrat, ko je bila to oplenitev. To je lokacija, kje je bila ta škoda, in vemo, da je bila v bistvu ta samica kar nekaj kilometrov stran, na enem drugem plenu, na eni drugi farmi. Tako da sem siguren, da ni bila ona, ki je oplenila. In potem je to farma rekel, ja, v bistvu sem videl zraven tudi stopinje še enega večjega leoparda, ampak je slučajno pa nesreče pač ta prišla, stopila v past in v splošnem so opazili, da vsaj za četrtino, to je najmanj, mogoče bi še več, vsaj četrtina leopardov v bistvu je bila napačnih, od teh, ki je bila odstreljenih na škodah. To, kar ni toliko nezanemarljivo, sploh če vemo, da tudi pri tej populaciji je preživetje relativno nizko, ki je letna vrednost preživetja odraslih leopardov je 68%, s tem, da veliko večino, 92% vse smrtnosti predstavlja odstrela. Tako da, če velik delež teh napačno streljenih, mislim, je kar težava za samega farmerja v končni fazi. To je pa graf, ki prikazuje farme, se pravi vsak tak kvadratek poligon je ena farma. Z rdečo so predstavljene tiste farme, kjer je toleranca, rejci, tako pri nas, ko bomo v volkovih medvedih, je zelo raznolik ta odnos rejcev do velikih plenilcev. In tudi tukaj, z rdečo so označene te farme, kjer je odnos izrazito odklonilen, to so ljudje, ki čim malo priložnost bodo ustrelili leoparda. Z modro so tiste farme, kjer lastnik, da nikoli ne bi odstrelil leoparda, ne bi ima škod. Rumeno so pa tisti, ki načeloma tolerirajo leoparda, če ima pa res preveč škod, jih pa grejo potem probati ustreliti iz tega problematičnega. No, ampak kar smo opazili, je to, da posamezen leopard uporablja kar 9 farm v povprečju. Samci nekoliko več, ima večji teritorij kot samice. In zaradi tega v bistvu je samo približno 20% leopardov takih, da celo življenje preživijo na nenevarnih farmah. Velika večina v bistvu ima pa vsaj del teritorija, sega tudi v te nevarne farme. Tako da se vam to pozna potem tudi na njihovem preživetju. Zdaj, to je pa zadnje vprašanje, ki smo si ga postavili, to je spet pobuda strani rejcev, ki je zanimalo.
Okay, so rekel, mi precej teh leopardov postrelimo, zanima, koliko dejansko to pripomore, koliko se škod lahko prepreči na ta način, zanima, da lahko te izboljša. Tako da smo zbrali, to so sami zbirali podatke, smo dali potem na voljo z analize, to je 10 let podatkov. Prvo, kar smo analizirali, je bilo sezona, spravo v katerem času prihaja najpogosteje do škod in vidimo ta zelo izrazit višek v tem času, ko smo zdaj, to je deževna doba v Namibiji, ker v tem času krave polegajo teleta, tukaj so se najbolj izpostavljena, medtem ko v ostalih sezonah je to zelo bistveno manj. In to je zelo dobra novica, v resnici, ker pomeni, da mi recimo gremo v neko zaščito, moramo mi samo en del sezone se res potruditi poščititi, medtem ko večino leta v bistvu dejansko ni potrebe za zaščiti zemeljna verjetnost napada. Potem smo pogledali tudi posamezne farme, vsak stolpec je ena druga farma, koliko imajo teh škod zaradi plenilcev in smo opazili kar velike razlike. Zdaj vidimo, nekatere farme imajo precej teh škod, to je tam tudi 10, tudi po 15 let na leto, kar predstavlja par 10.000 evrov, to niso majhne, sploh za tako industrijo, ki je včasih na meji ekonomske viabilnosti, No, bile so pa nekatere farme, predvsem dve, ki smo opazili, da so imeli pa zelo malo škod v teh zadnjih 10 letih. Haidamasko Krumbuk. In zato smo se malo bolj poglobili, se pogovorili s temi lastniki, kaj oni delajo, kakšno nekaj dobro delajo. No in za Hajdamas so nam povedali, da oni imajo srečo, ker en del farme je zelo gorat, en del farme je pa ravnina, pa recimo odprti habitati. So oni že sami ugotovili v bistvu, da ko imajo recimo krave teleta, tiste črede s teleti, jih oni prestavijo v ta ravninski odprt del, in zaradi tega imajo potem malo škoda, kar se dosti dobro sklada s tem podatki, smo tudi mi opazili, da leopardi načeloma se izogibajo plenjenju v takih habitatih. No, tukaj je po kruhu, to je bo še posebej zanimiv, to je tudi farma, kjer smo mi zadnja leta imeli našo raziskovalno postajo. To je farma, kjer imajo v preteklosti zelo veliko težav, zelo veliko škod, po 40 let, kakšno leto celo. Poprečju 15 let na leto so izgubljali, do leta 2012, in takrat so se odločili, zdaj pa nekaj moramo narediti, ker tako ne gre več, ker so bile ekonomske škode prevelike in so se odločili, da bodo šli v zaščito. To so eni redkih rejcev, ki so res resno pristopili v zaščiti, uporabljali pastirske pse, adolski ovčar, potem zagotovili stalno prisotnost pastirja, človek je ves čas ščredal krav, tiste, ki imate leta, in pa tudi eni redki, ki so uporabljali elektroograje, v katero se vsako noč pastirji zapirajo krave s teleti. No in posledica tega je bila 95% zmanjšanje škod. Torej, približno 15 let na leto je padalo na 0,7 v teh zadnjih 10 letih. Sprav, zelo očitno stvar učinkuje. Potem smo šli pa analizirati še odstrel, kakšen je vpliv na škode. Tudi tukaj smo opazili zelo velike razlike med farmami, se pravi, so nekatere farme, ko bi za skoraj vsako leto kakšnega leoparda odstrelijo, do nekaterih, ko v bistvu nikoli ne strelijo leopardov, ali pa zelo redko. In tukaj smo najprej razdelili, pogledali, koliko je bilo škod na farmah, kjer je več odstrela, se pravi povprečno nekje vsako drugo leto vsaj, ali pa farme, ki imajo manj odstrela. In smo opazili, v bistvu, da v teh farmah, kjer je več odstrela leopardov, je skoraj enkrat več škod. Zdaj, tukaj je vprašanje, kaj je vzrok, kaj je posledica. Lahko bi rekli, da tam, kjer je pač več škod, bodo potem več streljali. Zato smo gledali potem tudi z časovnega vidika. Smo rekli, kako se je to časovno, kakšne so bile posledice odstrela ali pa ne odstrela. To so zdaj podatki prvo za celotno močje. Kozornosti se pravi, z modro so škode v posameznem letu, za nekatere leta so podatki manjkali, ampak z večino so bili na voljo, z oranžno si pa koliko je bilo leopardov odstreljenih na tem območju. Osnovna hipoteza je bila, da več ko leopardov odstreliš, naslednje leto potem bi mogle škode se zmanjšati zaradi tega. Ampak že nekaj, če pogledamo ta najbolj ekstremna leta, recimo 2015, je bilo najmanj leopardov odstreljenih, prav bi pričakovali potem, da bodo šle škode gora, pa so v bistvu se zmanjšale. Medtem ko drugo leto, 2016, je bilo pa največ leopardov odstreljenih, bi pričakovali škode, da se bodo zmanjšale, če to pomaga, pa so še porasle celo. In tudi potem, če naredimo tako preprosto korelacijo, vidimo v bistvu, da je med tema spravljivkama pozitivna povezava. Več leopardov streljaš, več imaš škod naslednje leta. Kar po eni strani se sliši malo paradoksalno, ampak vzrok za to je pa zelo verjetno povezan z sociobiologijo te vrste.
ker nekaj smo čisto spomnili, da gre za izrazito teritorialno vrsto. Kaj smo opazili, da se dogaja, recimo nek samec, recimo tale odstreljen, začasno potem tega teritorija noben ne brani. In posledica tega je, da v naslednjih mesecih na tem območju se zvrsti kar nekaj mladih samcev, ki iščejo prazen teritorij, in preden se oni zmenjajo med sabo, kdo bo zdaj tam nov lastnik, je začasno v bistvu celo večje število leopardov, kot pa prej odstrelom. Poleg tega te mlade živali je večja verjetnost, da bodo kakšne neumnosti delale, kakor plemenje domačih živali, se še bolj naivno in sumimo, da to razlaga to. In potem so zelo podobne raziskave ugotovili pri pumah v Severni Ameriki, ki so prav tako ugotovili, da z večjim odstrelom se škode potem povečajo. Za vsako dodatno streljeno pumo se potem verjetnost naslednje leto, da bo prišlo do napada na živino, povečala skoraj za 50%. In tudi tam se je potem to razlagali, da je verjetno razlog potem, da se s tem podstrelom poveča preseljevanje teh mladih živali, razen tem motnjem socialnem sistemu, tudi določene spremembe uravnega prostora so opazili. Tako da, ja, tudi splošno so rezultati dosti podobni, kot opažam tudi po Evropi, ne samo pri mačkah, tudi predvsem v Evropi so problem, predvsem medvedi pa volkovi. To je taka pregledna študija vseh teh live projektov, ki so se zvrstili v zadnjih 20 letih. Tudi tukaj se kaže splošno, da je zaščita, predvsem elektrograja pa psi, bistveno bolj učinkovita, kot pa neko odstrelje, vsaj pri volkovih. Tako da se nekako sklada to, kar smo mi opazili v Afriki. Tako, zdaj pa namen zaključka. Ne zaključka, ampak bodo par priporočil, če ste slučajno kmet v Namibiji. Med vami jih ni predosti takih, ampak vse nekaj povzemamo zaključke na način. Sprav, če strelec goveda, je pomembno predvsem, da te ranljive črede, sprav krave steletje, jih raje ugrajujo oziroma pasi na območjih, ki so manj tvegana. To so se prav stran teh goratih, razgibanih, gosto poračenih območij. Zelo priporočamo zaščito, ki se lahko privošči z domačije volja. Predvsem v našem času, spet samo tiste črede, ki imajo manjša teleta v tem času deževne dobe. In pa, če imaš leoparda, ki ne dela kaj dosti škod, šparajte leoparde. Ker to so tisti, ki branijo v bistvu tvojo farmo pred drugimi leopardi, ki bi lahko prišli in začeli delati kakšne večje probleme. In tudi primer, recimo, če gre v odstrel, je zelo pomembno, da se pripričajo, da boš pravega leoparda odstrelil. Kaj je zelo dostakrat težko, ampak recimo, če vidiš po stopinjah, bi bil plenil nek velik leopard, pa ko čakaš, pa prije neka manjša samica zraven, da ne storiš tega leoparda, ker zelo verjetno bo napačen. In s tem bi se boš odstrelil še enega tistega pridnega, in s tem se lahko potem škode še povečajo. Tako da to je bilo to. Hvala vsem za pozornost, zahvalil bi se še enkrat vsem sodelavcem, tudi Agenciji za raziskovalno dejavnost, ki je financirala en del teh projektov. Če kakšno vprašanje, bom probal odgovoriti. Hvala.